Ko sem bil otrok, sem precej sanjal. Želel sem si napraviti vrata, ki bi se avtomatsko odpirala in zapirala. Razmišljal sem pa tudi o nekih drugih idejah za avtomatizacijo procesov. Na žalost pa ni bilo nikoli prave priložnosti in tudi ne dovolj močne spodbude, da bi to res uresničil. V Modri delavnici danes ustvarjamo prostor, kjer lahko otroci delajo, ustvarjajo na področju tehnologije, znanosti, tehnike, matematike in se učijo z delom. Verjamemo, da lahko dobro dopolnjujemo šolo. V šoli zaradi precej obširnih učnih načrtov običajno zmanjka časa, da bi otroci praktično delali, da bi ustvarjali. Če pa združimo teorijo šole z našim načinom učenja z delom, pa smo lahko zmagovalci. Ko sem se nekaj časa nazaj pogovarjal s staršema otroka, ki je bil pri nas na delavnici izdelave hidravlične robotske roke, sta mi povedala, koliko teoretičnih spoznanj jima je otrok povedal ob delavnici, ki je bila precej praktično usmerjena. To je še utrdilo v meni prepričanje, da je res učenje z delom tisti najbolj učinkoviti način učenja. Ko povezujemo roke in glavo, smo lahko res uspešni pri učenju, kar je že 100 let nazaj ugotavljala tudi znana pedagoginja Marija Montessori. V Modri delavnici trenutno izvajamo 3 celoletne dejavnosti, delavnice za otroke z področja programiranja, robotike in tehnike. Ko vodim delavnice po šolah ali v Modri delavnici, me vedno znova osupne, kako kreativni so po naravi otroci in koliko različnih rešitev najdejo za dano nalogo. Zato se mi zdi izjemnega pomena, da otrokovih misli ne okalupljamo. Vedno znova me navduši, ko slišim na koncu učnih ur ali kakšnih tehničnih dni kakšnega učenca, ki reče, kdaj pa boste naslednjič spet prišli. Vsekakor jih to navduši, kar tudi nas veseli. Skozi takšno ustvarjanje v bistvu otrok čuti veselje. To veselje se kaže kasneje v razvoju nekih lastnih podjetniških idej. Fajn, ker se dosti naučimo, družim se s prijatelji, dosti stvari delamo, kot naprimer verižni eksperiment. Meni je pri Modri delavnici zelo fajn, ker zelo različne stvari delamo. Najbolj fajn mi je bilo, ko smo programirali pa z robotiko delali. Nasplošno je fajn, ker se družimo s prijatelji pa imamo nek prost čas tukaj. Najbolj všeč mi je bilo, ko smo pekli pecivo, ker smo bili celi umazani. Najbolj je bilo, ko smo delali eksperiment z ventilatorjem pa z letalom, pa ko smo rakete spuščali v zrak. Sestavljali smo robote na daljinsko upravljanje preko tablic z različnimi efekti, na primer zvok, da se zaletijo v kaj, da poberejo kaj. Sploh nisem znal sestaviti Rubikove kocke. Darko me je potem naučil sestaviti eno plosko, zdaj pa se že učim celo sestavljati. Da smo se naučili narediti nekaj, ko smo mislili, da je nemogoče. Da je zabavno delati verižni eksperiment. Da je treba zelo veliko načrtov in testov, da ugotovimo, da neka stvar pravzaprav deluje. Robotika in umetna inteligenca sta temelj 4. industrijske revolucije in obenem tudi priložnost za tehnološki preboj vsake države. Sta pa tudi zelo zanimivi za otroke. Hitro dobijo odziv, ali so nekaj naredili prav ali ne, učijo se iz konkretnih izkušenj. Eden izmed izzivov, s katerim se pri izvajanju takšnih delavnic srečujemo, je vsekakor nabor materialov, s katerimi lahko izvedemo kvalitetno delavnico. S to kampanjo želimo razvijati center poučevanja robotike in umetne inteligence. Želimo vključiti vse otroke na neki šoli in jim dati skupno izkušnjo. Ko imajo otroci skupno izkušnjo, se o tem lahko pogovarjajo, lahko izmenjujejo ideje, mnenja in se tudi po sami izkušnji učijo. Navdušenje iz naših delavnic želimo prenesti tudi na ostale otroke. V lokalnem okolju, pa tudi v Sloveniji. Verjamemo, da lahko z dviganjem navdušenja za tehniko, naravoslovje, tehnologijo prispevamo k tehnološkemu razvoju Slovenije.